Zame. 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 Zame, ker me spodbuja k gibanju. Yeah! A da kdo kdaj naredi nekaj zame? Redko kdaj se zgodi, ampak se. In tu je nekaj, kar je zame, zate in za vse nas. Zavarovalnica Generali je pripravila Generali program prednosti zame. Sliši se prav dobro. In še boljše je. Nagrajuje zvestobo in spodbuja zdrav življenjski slog. Več o programu najdete tu. Nastavaš si cilje, dobivaš nasvete, za vse to si pa še nagrajen. Prejeli boste ideje za kolesarske izlete ter osebnega pomočnika za zdrav življenjski slog. Pomaga živeti bolj zdravo življenje, z manj stresa in z mirnim spancem. Preberite kaj novega. O dobrem počutju, telesni pripravljenosti, uravnoteženi prehrani in še v marsičem. Če boste aktivni, boste dobili Migi točke in jih uporabili za ugodnosti pri mobilni aplikaciji. Če nimaš naložene mobilne aplikacije, ne čakati, kar tako je v akciju.